Nahajamo se v jugovzhodnem predelu Maribora, v gospodarsko najpomembnejšem delu mesta. Naselje Marles Hiš je locirano v neposredni bližini narave, ob gozdnih trim in kolesarskih poteh. Prodaj je urejena vrstna hiša, ki stoji na parceli velikosti 187 kvadratnih metrov. Peč in strojne inštalacije so bile zamenjane leta 2003, okna 2006, streha 2010, izolativna fasada pa dodana leta 2015. Pred hišo je urejeno parkiranje tudi pod nadstreškom. Razmišljate o manjši hiši ali morda o večjem stanovanju, potem je ta hiša prava izbira za vas. Pokličite!